Jaz bi rekel tako, da mogoče artičoka je, si zasluži praznik še bolj kot kaki skoraj, ker mi imamo naš artičok, ta mali, plavkaste barve, prav avtoton, strunjanski. Aha. Medtem, ko kaki ni od tu doma. Ne? Aha. Tako da dejansko ta vrtnina si zasluži še bolj kot kaki praznik. In tudi to se je začelo pridelovati v večjih količinah, se je tudi ta praznik, tudi praznik artičok se je uveljavil. Se je uveljavil. Tako, točno se je, zato ker prvo ko prvo imamo, organiziramo eno krasno tržico iz ekološke pridelave, integrirane pridelave na ta dan, tako da prodajamo še ostale zelenjave. Je res en lep praznik rato. Gre pa tudi, to, torej sva rekla, za ekološko pridelavo. Ekološko. In tudi te sadiši so zelo zdravi, ne? Ma, artičoka, veste, da to je vrtnina, ki je zdrava. Če greste zgleda v medicini, jo rabijo. Taki, ko sem jaz požrešni in z visoko koncentracijo kolesterola, Ko je sezona artičoko, si pa res vzame malo časa in zjutraj si pripravim 2 deci in čez 3 mesece kolesterol krepko pada. Ne. Samo potem na to pozabim in gremo naprej. Ne. No, še enkrat ponoviva, kdaj sta ta dva praznika, praznik Akeja in artičok? Praznik artičoke je 24. in 25. maj in novembra, 14., 15. in 16. november pa praznik Akeja.